Dunkin' Devils obstajamo že od leta 2007 in v tem času smo oddelali cirka 1500 nastopov, bili smo v 45 državah, lih prejšnji teden smo novo pofočkali, pa obdelali 6 kontinentov. Tako da zdaj se pa selimo iz našega zdajšnjega centra v trampolinski park v BTC-ju. Profesionalna ekipa je močen del Dunkin' Devilsov, ki pretežno potuje po svetu. In plani za naslednje 2 meseca so v bistvu snemanje neke nove spletne serije Fly Guys. Medtem bo pa tudi del ekipe v Švici za 2 meseca in pa drugi del na Nizozemske za 2 meseca. Glede video projektov imamo, to so najbolj utrgani video projekti, ki se jih lahko spomniš. To so naše sanje, ki se jih pač uspemo izpolniti. Ideje pa prihajajo dejansko od posod, iz znotraj ekipe, iz brainstormingov, po treningu ali pa na vožnjah, ko gremo na turnejo. Tako da dejansko si uresničujemo neke take sanje, kva bi bilo hudo narediti in pol dejansko to naredimo in iz tega bo nastala serija. Leta 2013 smo odprli tudi Akademijo zabijanja, ki zdaj šteje cirka 50 članov in to so od 10 do 30 let. Zdaj treniramo v našem Vibe centru, pa bomo pa selili svoje prostore v trampolinski park. Zdaj, v našo akademijo sprejemamo vse, ki si želijo probati naučiti se salto ali pa za bidžogo. Najlažji način, da prestopaš do nas, je pa, da nas kontaktiraš ali na Facebooku, ali prek spletne strani, ali prek telefona, ki je tudi na naši spletni strani. Lahko pa prije kdorkoli tudi v naš center. Na naših treningih se lahko naučiš akrobatike, rokovanja z žogo, freestyle z žogo, predvsem pa ekipnega duha in sodelovanja. Pogoji, da začneš pri nas trenirati, so v bistvu samo predanost pa neka želja po napredku, želja po tem, da se naučiš nekaj. Ker ne glede na tvoje predznanje, dela se da dosežiti vse. Prihajajoča generacija, kot ste videli, je kar na nivoju in mislim, da imajo dobro prihodnost pri nas. Poleg tega pa razvijamo tudi, razvijamo še mnogo ostalih akrobatov. Glede na to, da trampolin parka v Sloveniji oziroma v celi regiji še ni, smo rekli, da pač to more nastati in smo seveda tudi delali v tej smeri in zdaj z decembrom se odpira. Ponujal bo pa vse vrste akrobatskih treningov, gimnastične treninge, sprostitev in prosti čas, zabave akrobatske in tako dalje.